Dobrodošli znova nazaj. Tako lepo diši v moji družbi pa Melita Kuhar. Dobar dan. Evo me. V čast vaši visokosti. Hvala. Imamo danes izvrstnega, prvovrstnega kuharja, ki pripravlja zdravo, najbolj zdravo in super sezonsko hrano. Odlično. In da je bo danes tudi postrego. Kako me ti razvajaš. Seveda, res je, res je. In prav je tako. No, zdaj se malo hecava. Ampak danes zanimiv pogovor, kako ravnati z najstniki, ne? Ja. Vsi starši se mi zdi, da se bojijo tega obdobja, ne? Ja. In da se kar križejo, Jezus Marija, zdaj bo pa, ne? Zdaj bo pa cel kažin. Zdaj bo pa cel kažin. V bistvu je, ja. Meli prvo en zadnjič. Ja, pač, ja, gospodbudne je. Besede. Vse je. Ja, je, kaj? Bom rekel, ne, ni brez veze, ne, se sekirati, ne. Pač je, ampak če se ga shendla, je prav super, so pol mulci. Me zanim, če noče rekel, joj, kaj naj naredim, meni je 16-letni sin rekel, ma, na živce mi greš fotor. In sem se zasekiral in ne spim in ne jem in ne vem, kaj narediti. In tako, okej, ampak vam nikoli ni šel vaš fotor ali pa mami na živce, ki ste bil toliko star. Pa malo razmišlja gospod, pa pravi, a ja, se, če sem iskren, ja, vse so mi šli, valjda, vse so samo težili, nekaj zahtevali, nikoli nisem nadsmel. V bistvu, ja. In zakaj vas ste pol zdaj tako prizadeti? Ja, ker se mi zdaj tako ne morejo otroci govoriti staršem. Vse, kaj, ja, seveda ne, ampak po drugi strani imajo pa pravico, oziroma si jo vzamejo, bom rekla, da kar povejo, kar jim je v glavi, v mislih, to pa kar pol treščijo ven. Pa mi starši, ja, včasih tudi globoko dihamo, ja. Ampak sej, a ni prav, da povejo to, kar si mislijo? Ja, veš kaj, jaz se to strinjam, ja. Ja, prav je, seveda na nek spoštljiv primeren način, ko poznam tudi najstnike, ki pošljajo v tri krasne rože kakšnega starša, to je neprimerno in to se ne sme dogajati. Bog, malo, ja. Bo. Bla. Je slačna. A bo. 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 Evo. Daj, no, men že kruli. A res bo? Res bo. A zdaj, vsak caj? Je že. A ja, super, tle ne bova. Ok. Ja. Luškano. Oh! Ja pa hvala. Ja pa kako zna dec tuk lepo pripravi. Ja. Opa, pardon. Čudovito. No, zdaj pa prosim, če lahko še Meliti poveš, kaj je eden omisla, okay. Da jo zastrupljamo. To je jesenska jed. Kakšna jesenska? Jesenska. Aha, tipično jesenska iz buče, kostanja, belega vina, peteršiljčka, potem... Možeš malo fajhtna. Ja, bom malo. Malce čebulce. In to vse skupaj pripravljeno na tak posebni način. Zelo lepo diši. Hvala. Ker pač ne vohajo, ima lepo diši, ja. A nimamo vilc? To pa... Dej, žličke pol. Veš, da bova probale tole zdajle. Čuj, Blaž, kakšen si bil pa ti kot najstnik, je bilo za zdržat? Sicer to bi mogla bolata vprašati. Meni so zmeri rekli, da sem bil zelo vredo kot najstnik. Priden, veliko pohval, priznan v šoli. Hvala lepa, super. Tako da z mano ni bilo nekih problemov. Ampak... A veš, da pravijo, da je lažje imeti najstnika fanta, kakor pa hči, ne? A mene noš vprašala, kakšna najstnica sem bila. A si upaš? Si upam, ne, kakšna si bila? Pa tako, navihana. Na sve imaš bar, ti paše. Ja. Na kružice. Super. Evo. Ful, hvala. Nike. Ampak sem imela podporo staršev. So starši razumeli, da sem pač imam svoje muhe. In v bistvu, ko sem imela kakšne fore, mami, daj mi malo zeleno lase pobarva. Jo, jo, prav, prav. Pa so šle v trst posprej, pa me je pobarvala lase zeleno. Pa sem bila malo zelena. Pa take podobne fore. Tako da mi je v redu, če starši razumejo, na en način znajo podpreti, pa seveda z nekimi mejami. Kar so pa itak vedno neki čeblava v mejah, se veš. No, ampak ta malo se je vrgo v hrano, ne? Tako? Bravo. Bodybuilding pa to, ne? Odlično. Ja. Zelo dobro. Hvala. Ful. Kakšne so tvoje vizije, Blaž? Moja vizija je predstaviti ljudem polnovrstno oziroma nek način zdravo prehrano, da se da tudi samo zdravimi sestavinami narediti res okusni in kvaliteten obrok, brez nepotrebnih sladkorjev, takšnih in drugačnih olj, ki jih uporabljajo v gostinstvu. In pač to predstavlja ljudem, ker tudi finančno,
kar se tiče, ali ješ zelo zdravo ali pa tudi ne, ni ne vem kakve velike razlike danes v ceni. Ja. Tako da, to je moja vizija in pol naprej bi pa tudi rad se ukvarjal s tem, ljudem dal možnost to probati, kar ustvarjam, zato imam tudi, sem ustvaril svojo stran in tam tudi. Facebook, ne? Tako zdaj sem videla, da si ustvaril. Na Facebooku sem ustvaril svojo stran in tam objavljam. No, daj povej, kako se imenuje, naredi si malo reklame. V bistvu je super fit prehrana. No? Facebook, najdete, pejte pogledat. Tam me najdete in tam bom tudi začel objavljati zdaj zelo aktivno te recepte, vse tako, da boste lahko tudi v bistvu doma preizkusili vse, kaj se da vse narediti. Pa sezonsko, ne? Tako. Se pravi, to, kar je zdaj tako, dobimo, to je, zdaj to je to. Tako. O, bomba. Ja. Vidaš, pa tazga vzgojiš, ne? No, eko. To, recept, povej, kako tazga pol vzgojiš, da pri 23 letih razmišlja pa dela tvole. Ambiciozno, evo, pa zdravo, odlično. Ja, tako da po moje so imeli tudi starši, ki je dozdraven. Ja, to gre velika zahvala staršem, ja. Ampak, kakor se jaz z mamicam pogovarjam, ne, pravijo, lej, otroka samo nekega vržeš, ali v glasbo, ali v šport, nekaj tazga ga vržeš, da se ukvarja, da tam energijo ven butne. Ja, samo, veš, kako je, v najstniki se potem začnejo tudi malo upirati, pa tudi naučijo več, jih daš v ples, ne bomo več plesali, jih daš v tenis, ma kakšen tenis, jih daš, ne vem, šah, ma kakšen šah. Se dost, kad pol začnejo, zmanjkuje časa, treba iti žurati, treba se mogoče učiti zadnji razred osnovne, začetek srednje šole, pa pa kar kdaj nehajo, tako da ja, velike pohvale, da ustraješ na te poti, da si razvil to vizijo. Da tudi kot neka poslovna ideja mi je zelo všeč in samo, evo, gas pa dolge lampe, pa to je to. Ja, itak. Ne so strašiti izzivov, pa kakšnih porazov, pa neč se bat. Ja, tudi ko so, pride kakšna opeka pod noge. A, okej, okay. Opeka, pa se jo prestopi, pa gremo naprej. Melita, kaj bi sporočila vsem staršem, ki imajo doma podivjane najstnike? Naj jim izkazujo ljubezen, pa naj jih poslušajo. Kaj pa zaupajo? To pride potem. Prvo pa, da se najstniki počutijo vseeno, kljub temu, da so po njihovem mnenju že odrasli, da se počutijo vseeno ljubljene, sprejete in varne v krogu družine. Kar ti zagotovo si, ja ne? Tako, ja. Kaj? Ja. Eno reklamo sem zdaj... Eno z drugim. Eno reklamo sem zdaj videla, ko en tak darkarski emo najstnik, in reče, oči, mi posodeš avto in oči reče, jo, valjda, ni panika, kar pet, ne? Ja. A je to zdravo? A če zaupajo starši? Ja. Ja, seveda. Sam vsi se bojijo posledic, recimo, ne? Ja, ma če ti vzgojiš otroka od malega, tako kot si ti vzgojen, da veš, kaj je nekje prav, pa kaj ni, pa prevzeti odgovornost, potem lahko zaupaš, seveda. Ja, potrebno je zaupati, seveda, da se lahko otrok odpravi v svoje normalno oziroma počasi odraslo življenje. Kaj se smeji? Ne več. Otrok mali. Ne, gurmar. Ja, sej. Hvala, Blaž, to je bilo odlično. Najlepša hvala obema. Hvala tebi. Ata in mama Čuš. Bravo. Zdaj sta danes bila predstavljena kot starša, ne? Ja, evo. Vzor pa to, ne? Izdelek. Izdelek. Takole, vsi tisti, ki imate kakšno vprašanje, kar se tiče vzgoje in podobno, pa lahko torej kontaktirate Melito Kuhar ali preko info.app na klepetopkavi.si, lahko pa tudi sami obiščete svetovalnico, se mečkano pogovorite in tudi preko pogovora se lahko izjemno veliko reši, ne samo po tablete hoditi, ne? Ker to ni ta prava. Ja, bravo, točno tako. Ja. No, strinjam. Ja, tako požegnaš, ne? Ja, požegnam. Požegnaš, ja. To je to.